Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjeti. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, dobro večer. Petek, kdo vam laže, jutri sobota, veliko srečanje podpornikov Nove 24 TV. V Lenartu, hipodrom Polana, vabljeni, kdor se še ni odločil, odločite se, zrihtali smo vreme, zrihtali smo super program, zrihtali smo hrano, pridite, res bo super. Imamo še nekaj prostih mest na avtobusih, ampak če se boste odločili, dejte poklicati in sicer prijavite se, ker če ne bo problem, Koper, gremo iz Kopra, Nove Gorice, Postojne, Novega mesta, Krškega, v glavnem vse pokrivamo, Laško, Maribor, Velenje, Celje, Ptuj, Kranj, Ljubljana, iz Ljubljane 2 in tako naprej. Dejte se prijaviti 0803477, pokličite, prijavite se, ne hoditi, če niste prijavljeni, da ne boste ostali. Če bo frej, vas bomo vzeli, ne moramo pa zagotavljati. V glavnem, pričakujemo ogromno ljudi, prijavljenih je Pod naši podporniki, naši člani, vstop za stojn, tako kot zmeri, ker nam že tako dosti pomagate, medtem ko pa drugi, lejte, pa prijete za to, da nam pomagate, boste že plačali tisto vstopnino, drugače pa se, vete, tako ko se spodobi, krajinska klobasa, dobra zabava, original Štajerci, pa Ula Ložar, pa Tone Kuntner, pa presenečenje imamo, eno ful veliko za vas. Pride človek, ki je zanetil slovensko pomlad in tako naprej. V glavnem, vidimo se jutri, od 10. ure naprej se začnemo zbirati, program se začne ob 12. In sploh super, super, pridite, pokažemo Mojci Pašek Šetinc pa ostalim diktatorjem, da Nove 24 ne damo, da bo Nova 24 TV ustrajala, predvsem zaradi tega, ker ima najboljše gledalce na svetu, najboljšo publiko na svetu in nas ne more uničiti in se ne bomo dali. Zdaj pa gremo k eni praktično že bivši ministrici, Sanja Ajanović-Hovnik. Evo, jaz tukaj si upam napovedati, javno, verjetno prvi, adio, gre, ne bo je več, odstopla bo, ni še odstopla, ampak bo, ker ta laže tako, kot bi bila Golobova. A ja, se je Golobova. Se pravi, v bistvu resna konkurenca, glede na to, kaga predsednika vlade imamo, bi lahko bila tudi predsednica vlade, ampak gremo lepo po vrsti. Včeraj je bila tarča čestitke Eriki Žnidaršič, doskrat sem jo kritiziral, tokrat je vrtala in ustrajala, tako da poglejmo. Ste vedeli, da se je prijavil inštitut vaše prijateljice in da so za las izpadli? Ne, ne. Tudi, da ste potem pa dobili denar, potem ko ste spremenili ta pravila in dodelili dodatna sredstva. Kdo je bil izbran, sem se seznanila pred kakim tednom in sicer zaradi priprave NRP-jev, torej zaradi priprave samih pogodb, tako da ne, pred tem me tudi ni zanimalo. No. Gospa Primorac je ena številnih tistih, s katerimi sem jaz v preteklosti že sodelovala. Ampak najini poti sta se v lanskem letu razšli in nisva več v komunikaciji. Jaz sem z gospo Primorac govorila okrog novega leta, ko sva si voščili novo leto. V letošnjem letu sva govorili v prejšnjem tednu, ko me je obvestila o tem, da je sodelovala, pred tem oziroma v umestnem času pa nisva imeli stika. To pa je dokument izjava ministrstva o podpori programu Inštituta za preučevanje enakosti spolov. V času prijavljanja na razpis ga je 10. maja podpisala ministrica Ajanović-Hovnik. Sodeč po tem dokumentu je ministrica očitno dobro vedela, da se je na razpis prijavila njena prijateljica. Kar sama je tudi napisala podporo kot ministrica ministrstva, ki je sredstva tudi delilo.
Očitno torej nista bili v stiku zadnjič za novo leto. Ja, se ste videli, če ste gledali govorico telesa, ministrica, zategnen glas, trema totalna, vidi se, da ne govori resnice in samo vprašanje časa je, kdaj tega pritiska ne bo več zdržala. In mi ustrajamo, ministrica, tako kot cela vlada, mora iti in prej slej bodo vsi šli. Ministrico Šinkovo je, bo razrešil državni zbor na predlog predsednika vlade, Brežan je dal odstopno izjavo, Ajanović Hovnik je samo vprašanje časa, kdaj bo šla ministra oziroma ministrice za zdravje novega. Še nimamo, se pravi, štirje ministri, pa jih ni, samo 16 ministrov je. In predsednik vlade se je čudežno je ugotovil, da se z 20 ministri ne da delati. In zdaj bo pred novim letom skrčil število ministrstev, da bo bolj učinkovit. Minister, predsednik vlade je pred enim letom trdil, da nujno potrebuje 20 ministrstev v glavnem. Glejte, to je konec zgodbe. Konec je. Zdaj je samo vprašanje, koliko časa bo ta agonija še trajala. Kjer ga ministra bo še šutnil, ker so slabi več ali manj vsi, pa kjer ga slabšega bo namest njega pripelo. Iz slabega na slabše, vlada razpada pri živem telesu, predsednik vlade je izgubil občutek za realno stanje, obnova države po poplavah, katastrofa, nula, dobivamo informacije z terena, evo, naši bojo spet šli na teren naslednji teden in spet bojo šli gledati, kaj se dogaja. In se nič ne dogaja, denar ne prihaja, obnove ni. Ključen projekt, ki bi mogel zdaj biti prvi, vsi drugi projekti so se ustavili, samo krade se še. Samo žepe svojih prijateljev se polne, pa pripravlja se teren za to, da bo Golob lahko šel nazaj v elektrogospodarstvo, spet na neko plačo 20, 30, 40, 50, 60 tisoč na mesec, vrag ga vedi, kje se bo ustavil. To je trenutno stanje. Ministri pa lažejo, koliko usta odprejo. Nacionalne strategije za uresničevanje načela skladnosti politik za trajnostni razvoj. Vzpostavitev učinkovitega okvirja za zagotavljanje dostopne, ustrezne in varne obravnave reproduktivnih pravic vseh posameznikov in posameznic. Priprava prve nacionalne strategije za spodbujanje žensk za zasedanje vodilnih položajev v gospodarstvu. Aktivno vključevanje priseljencev in priseljenk na trg dela. To so projekti, ki jih financira ta država. Po 300 jurjev. Poplavljenci, nič. A veste, kakšna je korist od teh strategij, priprave, izobraževanja, ne vem kaj? In 10 milijonov, pa 6 milijonov, pa ne vem koliko, se meče v neke projekte, za katere nihče, vključno z ministrstvom in državnim sekretarjem, ne ve, o čemu so namenjeni, kakšni so njihovi učinki. Mečejo skupaj besede, ki jih danes umetna inteligenca, ChatGPT, naredi takole in zato plačujejo po 300 jurjev. Niste bili pozorni. Dajmo pogledati še enkrat, kaj se plačuje. Samo primer. Nacionalne strategije za uresničevanje načela skladnosti politik za trajnostni razvoj. Vzpostavitev učinkovitega okvirja za zagotavljanje dostopne, ustrezne in varne obravnave reproduktivnih pravic vseh posameznikov in posameznic. Priprava prve nacionalne strategije za spodbujanje žensk za zasedanje vodilnih položajev v gospodarstvu. Aktivno vključevanje priseljencev in priseljenk na trg dela. Priprava strategije za vključevanje v trajnostni razvoj bruh. Zato je denar. Za ljudi, ki so pa ostali brez vsega v poplavah, pa nič. Odstopte vsi po vrsti, predsednik vlade, pa vse navzdol, pa pokite, pa gremo na volitve, pa upimo, da se narod strezno, pa da bo volil ljudi, ki jim bo okay, koristnega naredil. Ne pa pripravljali strategije. Vete, kaj je strategija? Bla, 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 bla. Nobene koristi od tega. 300 jurjev. 300 tisoč evrov. A vete, koliko je to denara? Glava peče.
za skupek nekoristnih besed. Zato se v resnici pa vemo, zakaj gre. Nevladne organizacije morajo biti plačane, nagrajene za to, da so ruknale sposobno vlado Janeza Janše in da so gor pripeljale to vlado, ki jo imamo zdaj. Samo za to gre in za nič drugega. A veste, kdo pa to plača? Vi to plačujete. Vi. Iz vaših žepov dajo za strategijo, za nek trajnostni razvoj, za reproduktivne pravice, pa ne vem kakšna jajca. Se upravičujem, ker sem besen, ker plačujemo jajca navadna gnila, neuporabna, nihče nima nobene koristi od tega, razen, da se nevladne organizacije, tiste, ki so kolesarle, valajo v dnaru, pa zapravljajo, pa hodijo po svetu, pa se zajebavajo. In to iz vašega dnara. No, ampak ministrica skozi trdi, da ni nič narobe in da ni nobenega razloga, da bi odšla, pa takole. Glejte, jaz se lahko na tem mestu posujem s pepelom. Ja, podpisala sem pismo podpore, ampak podpisala sem še 5 drugih pisem podpore. To je nekako pravilo, velja praktično na vseh ministrstvih. Službe pripravijo, podpišemo te zadeve. Sem tudi šla pogledat. Pismo podpore ni posredovala Kaja Primorac, posredovala je Ana Pavlič, druga zaposlena na IPS-u, tako da to pa še vedno ne pomeni nič. Gospa ministrica, tudi vaši kolegi tako delajo. Mi kar podpisujemo, kar drugi pripravijo. Jaz ne pogledam, kar podpišem. In seveda vam vsi verjamemo, da ste podporo prijateljici podpisali, pa sploh niste vedeli, da ste podporo prijateljici podpisali, zato ko ni bila ona tam, ampak... Jaz vam celo verjamem, da vi ne vete, kaj podpisujete. Ampak zato pa pešte. Šec, gremo. Alo, adio. Poki. Mi, ministrica gre na nacionalno televizijo in javno prizna, da podpisuje in ne ve, kaj podpisuje. Ker je to tudi na drugih ministrstvih, kar malo podpisujemo. Ja, pa ne rabimo ministrov. Če kar neki podpisujemo, ob tem, da lažete, da niste vedeli, da gre za vašo prijateljico, ne mi govoriti, zato ker je vlogo dala ena druga tam zaposlena. To je čaj spokat. Golob, spokat. Frr, gremo. Gru, gru, frr. Odlete. Poglejmo naprej. Glejte, jaz res lahko zatrdim in zatrjujem, da take zadeve podpisujem skoraj da generično, vem, da me to ne odrešuje krivde, ampak take stvari mi dobimo v mapah in jih podpišemo. Jaz kot rečeno sem podpisala še 5 ostalih vlog, 4 od vlog so bile uspešne, ena recimo, ki je imela pismo moje podpore, ni bila uspešna, tako da to je zelo utečena praksa, pravilo, tudi v prejšnjih mandatih, v vseh mandatih in tudi ministrstvih, samo na tem razpisu je bilo preko 20 podpis podpore. A vi sebe slišite? Ne se zgovarja, da je v prejšnjih vladah bilo tako, kaj ne vete. Pa kaj vi govorite? Jaz podpisujem. Generično. Kaj bomo podpisali? 300 jurjev, milijon. Kar podpisujem. Čakajte, ne gre tako. Pa ste nori, ste ja nori, pa zaradi te izjave mora ministrica pokati isti trenutek. Predsednik vlade, a tudi kar podpisuje, pa ne ve, kaj podpisuje. Pa ministri, vsi, kar neki podpisujejo. Ja, pa se ta država mora iti v maloro. Ministre, predsednika vlade, vlado imamo zato, da ve, kaj dela. Naj bi vedeli, kaj delajo. Mi smo pa gor postavili totalne kretene. Tošte me, kreten je tisti, ki se podpisuje, pa ne ve, kaj podpisuje. In če to narediš, si tih. In rečeš, ja, zajebil sem, ne. Adio, grem, srečno pot, odhajam, ker sem kreten, ker podpisujem stvari, za katere ne vem, kaj piše noter, nič ne vem. Važen, da vlečem ministrsko plačo, pa da prijateljem denar rihtam. To pa vem. Ampak ne priznam.
Adijo! Čau! Srečno pot! Golob! Vito Brante! Seveda, ker ste isti, isti. Vsi golobi, ne? Iste vrste ptičev, isti jati letajo. Vsi golobi, gremo, adijo. Sam za denar vam gre. Ljudje pa nimajo kje živeti. Ne vejo, kaj naj sami sabo naredijo, ker jim vi pomagate. 100 bajt na mesec pa take neumnosti ste klatu. Pa pomoč bo takoj in zdele in preprič. Pa nič. Nič od nič. Sram vas bodi. Sram. No, za konec, moram še enkrat. Kot rečeno še enkrat, to je nekaj, kar se podpisuje generično. Se posipan s pepelom ni prav. Vem, da ni prav, ampak še enkrat, to nič ne pomeni. Čakajte. Podpisuje se generično. Zdaj, generično podpisovanje sem jaz zdaj prvi slišal, da obstaja. Ampak, če prav razumem, to podpišem, pa ne vem, kaj podpišem. Tam mi uradniki mi nosijo ene papire, jaz to podpisujem. Ampak pazite, kaj reče ministrica. To ni prav in jaz vem, da ni prav, ampak to nič ne pomeni. Čakajte, ni prav, vi veste, da je prav. Ja, to pomeni, ne da nič ne pomeni, pomeni, da ste nesposobni biti ministrica. Kako za vraga to nič ne pomeni? Kar podpis, zdaj se, da povzamem, kaj rekla, podpisujem kar neki, pojma nimam, kaj podpisujem, kar podpisujem. To, da to delam, ni prav, jaz vem, da to ni prav, ampak to nič ne pomeni, gremo naprej. Če podpisujete kar neki, ne vete, kaj podpisujete, ste totalno neodgovorni, ne morate biti ministrica. Če veste, da to ni prav, še manj ste lahko ministrica, ker zavestno delate stvari narobe. To razumljivo? Treba še kaj povedati? Jaz sem že prej vse povedal. Adijo, srečno pot, gasa, gremo, šec. Pokite vsi po vrsti, pa puste, da pride sem nekdo sposoben, nekdo, ki ve, kaj podpisuje, nekdo, ki ve, kaj dela. Ne pa nekdo, ki pravi, vem, da delam narobe, ampak pa kaj pol. Jaz se ne morem načuditi, zato to ponavljam. Ve, da dela narobe. Ve, ampak to nič ne pomeni. Kaj? Še niste napisali odstopne izjave. Se jo ne rabite napisati, sam podpišete jo. Nič ni treba pisati, ker ne vete, kaj podpisujete. Podpište še izstopno izjavo, pa adijo, gremo. Pa nehite denar davkoplačevalcev talati za neumnosti. Dejte ga raj poplavljencem, ki ga nujno rabijo. Pa še nič niso dobili. Robert Golob je nekje na morju, ali kam je šel v Španijo, malo se je šel kopati s svojo tino. Še dobro, da ga je Plenković pelil. Ker če ne bi bilo spet 70 jurjev, takoj. Pa te ljudje ne vejo, kaj je 1000 evrov, 2000, 70 tisoč, 100 tisoč milijarda, to kar talajo. Škodo, kar takole, malo čez pavcu, vse. Da ne bo kmalo že 20 milijard škode. To bodo itak vse v žepe pobasali, ker, kakor vem, unim, ko so oškodovani, ne gre. Ampak potem se pa pojavi v oddaji Luka Goršek, to je tist mlad fant, ki nabija na steno, ki je nabil na steno Josipa Broza in kot predstavnik SD-ja in glejte ga zlomka, ne zaupa ministrici. Ja, lepo pozdravljeni. Jaz moram sicer prvo, preden se spuščam kakršnokoli nadaljno debato, opozori, da stranka socialnih demokratov ni sodnik, ni kriminalist in pa ni KPK. Ne. Zdaj te institucije ne ugotovijo, če je prišlo do nepravilnosti oziroma do njega kaznivega dejanja. Je pa treba tudi reči, ne. Zdaj glede na vse slišano iz medijev in pa obrazložitev ministrice, ne moramo reči, da v tem momentu, dejansko v tem momentu ji lahko 100% zaupamo. Moram pa tudi opozoriti na eno drugo stvar. Tudi sam sem
še pri prejšnji vladi velikrat opozarjal na nepravilnosti, se je udeleževal določenih protestov, se je udejstvoval pri kritikah. Bilo bi tudi od mene malo hinavsko, da bi zdaj bil tih in da bi verjel pač na recimo temu prvo žogo. Ne. Ja, itak je ni zavrjet, se sama priznala. Oziroma, edino, kar je zavrjet, to, da nima pojma in da ve, da dela narobe. Ni treba Luka Goršek nič mečkat, pa neki ja, protestiral si proti Janezu Janši, zato, ko ga ne maraš. Če bi imel jajca, bi rekel, adio. Ministrica, ne zaupamo ti poki iz vlade. Gremo, ker si ali nesposobna ali pa neumna. Podpisuješ stvari, za katere ne veš, kaj podpisuješ, s tem, da veš, da je to narobe in praviš, da ni nič. Tako da, Luka Goršek, nobenega poguma, nobene načelnosti niste pokazali, ker načelno bi bilo. Ministrica je prekoračila pooblastila, kar je sama priznala, in edino pravilno je, da spoka čim prej. Ampak naj ostane čim dlje, da bodo ljudje videli, kakšni ste. Ker naj ostane, nikamor iti, Golob naj obrani, da bo tudi on pokazal svoj prav obraz in pelte in delite neumnosti še naprej. Juhej, juhej, tudi slepi bodo spregledali, če boste dolgo ustrajali. No pa se pa oglasila Asta Vrečko. Najbolj transparentna, poštena stranka, ki enkol ne laže. Lep pozdrav. V Levici smo seveda še vedno zelo ostri do vsakih netransparentnih dejanj. Mi smo zavezani transparentnosti in to tudi kaže naše delovanje v zadnjih 10 letih. Stranka Levica, naj poudarim, ni imela niti ene afere v svojem delovanju v parlamentu in tudi ne v vladi. Niti ene afere ni imela Levica. Aha. Čakajte, kako je že bilo tisto radiatorji, fotopap, posilstva, droge za posilstvo, priklenjeni na radiatorje, Asta Vrečko je bila tam zraven, redna gostja. Kaj že s tem? To ni afera. Seveda ni afera, ki ste jo zatavšali. Mlade punce ste tam posiljevali z drogami, ne vem, kaj ste delali, ne, ni posiljevala osebno Asta Vrečko, je bila pa zraven. To je afera nad aferami stranke Levica. Pa Luka Mesec se je tam svalku, pa Asta Vrečko se je tam, pa še kdo se je tam svalku po fotopabu. Ne? Ker ste spet za naš denar neke svinarije počeli. Pa ne, vi govorite, da ste čisti, ko suza, gledajte, se tudi Miha Kordiš je nek denar dobil, pa se je malo zlagal v prijavah, pa tako naprej. Vi ste afera na dveh nogah. Ampak ne, mi smo za transparentnost in ostro obsodimo vsako netransparentnost, ali pa če ministrica reče, vem, da delam narobe, ampak nič tazga, rečejo v Levici, ti, a ne? Ali kako že? Kot rečeno, v Levici smo zavezani transparentnosti in to pomeni, da bomo vsekakor počakali na ugotovitve KPK in se potem tudi opredelili. Aha, bomo počakali, kaj bo rekel KPK. In se bomo potem, ker smo zavezani transparentnosti, bomo počakali Asta Vrečko. V primeru Janeza Ciglerja Kralja in Iskreni, niste nič čakali, ampak ste rekli, da to ni prav. Pa zelo podobna zgodba. Ni podobna, ker tukaj je hujš. Vi imate ministrico, kolegico vašo, pa ba je, da tudi vi tako delate, vse tako je rekla Hovnikova, ker podpisuje stvari, pa sploh ne ve, tala denar, pa sploh ne ve, da ga tala. Ker podpisuje, pa ne ve, kaj podpisuje. In ve, da dela narobe, ampak ona še naprej tako dela. In ba je, da vsi v vladi tako delate. Tako da ne govoriti, da ne vete, kaj se dogaja, ker vete, če je rekla Hovnikova, da tudi vi tako delate. Cela vlada, vsi ministri podpisujejo in ne vejo, kaj podpisujejo. A mi ne verjamete, a zavrtim nazaj, še enkrat, kaj je to rekla. Zdaj, ali laže Hovnikova, ali se pa vi sprenevedate? Ne? Dej, koliko milijon, kjer mu je nulo, ni pro... A ne, itak ne vem, kjer mu. Na, podpišem, gremo naprej, denar čez oken,
če gre za naše, ne gledamo komu, pa kaj, pa kako. Tako da vi ste zelo načelni in transparentni in če bo KPK kar odgovoril, bote pol nekaj naredili. Sam, poglejmo. Lahko pa še enkrat rečem, da smo vedno načelni in transparentni in to bomo ostali tudi v prihodnje. Gospa Vrečko, samo še spomnim, poglejte, ko je bila v prejšnjem mandatu ta zadeva z Iskrenimi, je Levica rekla tako, takrat niste nič pozivali, da bi bilo potrebno počakati na KPK. Rekli ste, vsaki normalni državi bi o takšnem sumu korupcije moral minister odstopiti. Se pravi, drugačno držo ste imeli takrat kot zdaj, a se slišite? Absolutno ne. Mi imamo vedno enako držo. Gospa ministrica nam na vladi še ni podala odgovorov. Slišali smo, kaj je povedala sedaj in počakali bomo na ugotovitve KPK. Absolutno ne. Mi imamo zmeri enako držo. Počakali bomo na ugotovitve KPK. Janez Cigler Kralj mora takoj odstopiti, ker je tako ravnanje nedopustno. Zmeri imamo enako držo. Janez Cigler Kralj mora odstopiti takoj, ministrica, bomo pa počakali na KPK. Tudi nobene afere nimate, a ne, radiator woman, radiatorčki, pa droge, pa take stvari, ne, kje pa, čisti ko, ne vem kaj, se zato bote odleteli ven iz parlamenta, upam, da res, in upam, da bo ta vlada spokala, ker ne sam, da ste nesposobni. Lažete, sprenevedate se, uničujete to državo, uničujete kvaliteto življenja slovenskih državljanov in to državo peljete v prepad. Ne? Mi smo na robu prepada, vi pa odločno naprej. In zdaj pa skrajni čas, da rečemo temu dovolj, dovolj tem lažem, sprenevedanjem, krajam in tako naprej. Treba je pomagati ljudem, ki to pomoč nujno potrebujejo. Treba je pomagati našem gospodarstvu, da ne bo crknal, ki ga molzete. Ko vse bote pobrali, dodatne obdavčitve in tako naprej, bote tako, ko glih bote navadili kravo, da nič ne je, pa vam bo crknala. Če bote uničujete gospodarstvo, če gospodarstvo crkne, je konc vsega. Tako da vsi ste isti, vsi lažete, podpisujete, karčte? Ne, narobe se rekel. Podpisujete, pojma nimate, kaj podpisujete. Veste, da delate narobe, ampak nič ne de. Katastrofa. Predsednik vlade se pa fura za svojo prvo damo, malo po Barcelonah, po Španijah, ne vem kam še vse in uživa. Ministri, zgubla ministre, vsak dan en minister manj, adio. Kmal bomo imeli zelo racionalno vlado, bo sam še 10 ministrov. Če bo dolgo tujini, bo pršel, bo še sam sedel tam. Pa se itak je najbolj sposoben, bo kar vse sam prevzel. Ne? Zdaj za konc, ne? Marjan Šarec vodi, je ministr za obrambo, zdaj bo prevzel še kmetijstvo. Ne? Puška pa koruza bo zdaj spet skupi pršla. Vse vete, kaj bo s puško. Puška bo letela v koruzo, zdaj bo Marjan Šarec je strokovnjak za metanje puško v koruzo oziroma svetovni prvak. Čeprav se mi zdi, da bo je tole pospravili še hitrej Šarca. Nič, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, hvala, ka nas spremljate. Jutri se vidimo v živo v Lenartu. Dejte prideti, da proslavimo naš svetovni rekord, da se podružimo, da nažgemo to vlado in jo pošljemo v zgodovino za zmeri, ker če ne, težka nam. Se vidimo jutri, lahko noč.